Itak te bom najprej vprašala o rdeči šminki. Jaz sem o njej razmišljala recimo kot simbol neke samozavesti, tudi zapeljivosti. Hkrati je bila tudi nek upor oziroma neka svoboda izražanja. Kaj te pomeni rdeča šminka, pa kateri motivi te še zanimajo? Ja, res je. V bistvu rdeča šminka je res nek tak simbol moči in poguma in lepote in se mi zdi, da v bistvu to res toliko ponazarja in jaz nekako mislim, da sem jaz vse to hkrati in je res tak nek prepoznavni look moja znamka, ta Red Lips in se mi zdi, da tako v bistvu, ko sem razmišljala o tem, je to nekako, ko rdečo šminko vidiš in rečeš, ok, to je Adna. In tako nekako, ja. Motiv, kakšne si misliš motiv? Zdaj veliko se ukvarjajo ženskami, tja bomo še prišle, ampak recimo kaj podobnega kot rdeča šminka, kaj te še tek pali po domače? Ja, zaprte oči. Zaprte oči definitivno, zato ker v bistvu sem celo življenje nekaj iskala zunaj sebe in potem, ko zapreš oči in si v tišini, pa vse tisto, kar iščeš, najdeš v sebi. Tako da definitivno zaprte oči. Okay. Na kak način pa bi ti rekla, da izkazuješ to svojo ženstvenost ali pa nežno plat, ker se mi zdi, da ženske v sodobnem svetu ne moremo biti več samo to, ampak ko si to, kaj to pomeni za tebe? Ja, jaz si v bistvu dovolim biti in nežna in groba in vse v bistvu hkrati. Res tako kombiniram in iščem ta balans med vsemi stvarmi, tudi med bolečino in med vsemi temi stvarmi, tudi med rastjo in padci. Se pravi, nek tak balans, tista neka res vijuga, ta nek flow je, v bistvu bom rekla, me spremlja celo življenje in nekako se držim tega, si dovolim biti vsega. In minus in plus, tako da. Katere ženske ti pa najbolj burijo domišljijo, če rečemo neke znane, žive, mrtve? Da bi imela kako neko vzornico. Mogoče ne toliko vzornico, ampak da imajo mogoče neke življenjske zgodbe, ko so ti ful blizu ali pa so te ful zanimale, so te pritegnale. Ogromno nekih takih žensk, ki niso toliko, bom rekla, niti znane, ogromno knjig berem o teh ženskah in njihovih zgodbah in one so ravno ta inspiracija, ko dejansko se tudi mislim, da se ravnam nekako po njih, tako, jaz sem močna in sposobna in se mi zdi, da v bistvu nek skupek teh žensk, ki so, bom rekla, imajo neko podobno preteklost, se pravi, so preživele zelo veliko nekih stvari, tako kot jaz. In potem se mi zdi, da vse najdejo tisto neko svetlobo v vseh teh stvarih in vseeno tako potem spravi v svetlobi živijo. Vem pa o tebi tudi to, da ti je zelo pomembna glasba, da je glasba tudi del tvojega ustvarjanja. V kakšnem moodu si trenutno, kaj je na tvoji playlisti, kaj poslušaš te dni? Jaz sem v bistvu čistek, bom rekla, jaz sem bolj tek na house muziki, včasih sem bolj na chill, na organic, progressive. Grem tudi na kakšen tehno, grem tudi na kako elektroniko, ampak nekako ustvarjam pa res rada ob tej taki chill house muziki. Imam neke svoje izvajalce, ki tako obredno ob njih slikam in taka čutna muzika, tako neka tudi ta čutna v bistvu glasba me nekako pelje v te moje globine in sem opazila, da bolj poslušam to, bolj grem down, bolj grem globoko. Ja, tako da ja. Sicer poslušam vse, pa če imam res rada glasbo na splošno, vse, kar v bistvu se me dotakne in ko to nekako slišim, rečem, wow. In to mi je res ful pomembno. Glasba je pri meni ful pomembna. Jaz jutri, ko se zbudim, prižgem si svojo playlisto in moj dan teče ob glasbi. In zaključi se ob glasbi. Zdi se mi pa tudi, da si mogoče vsaj v lokalni skupnosti naredila eno tako malo revolucijo z likovnimi art delavnicami. Ja, res. To se mi zdi tudi ful dobro. Hvala. Se mi pa zdi, ker sem tudi že jaz bila na tvoji delavnici in je super, da veliko ljudi bi prišlo, pa rečejo, jaz ne grem, ker nimam talenta. Ja. Zdaj ti dam priliko, daj povab še njih. Ja, res je. To je v bistvu ta strah, ki so nam ga, bom rekla, tkali že kot otrokom. Ti ne znaš, ti ne zmoreš, ne. In potem to nekako zatremo vsi. Ogromno ljudi, ki recimo niso prijeli čopiča v roke, ne vem, koliko let pridejo in ko začnejo slikati in te njihove umetnine so res pol wow. Jaz se prav čudim, res ne moreš verjeti, koliko dejansko neke ustvarjalnosti je lahko v nekom. In res
vabim vse ljudi, da grejo iz te cone. Jaz si vas vodim korak za korakom, res vsak, ko reče, vsi naredijo ful dobro sliko, ja, ker jih nekako korak za korakom vodim in jim res izvlečem tisto iz njih najboljše in potem pridejo do te umetnine. In kar je meni zelo pomembno, da so ful ponosni nase in ko vidijo juno sliko in to je une učke žareče, jaz sem pol nahranjena čist. Odločila si se za tako pop-up razstavo, se pravi, danes smo jo videli ekskluzivno in je več. Zakaj? V bistvu nekako, bom rekla, to razstavo sem slikala zase. To je v bistvu neka taka pot moja notranja, v bistvu mojih občutkov in vsega, kar sem preživljala mogoče v zadnjem letu, sicer že vrsto let, ampak v zadnjem letu nekako to intenziviralo. In to, da se je v bistvu naredila kot enkratni dogodek, se mi zdi tako malo, da malo vržem nekih tistih, rekla, kosti, ok, poglejmo in vsekakor sem se danes odločila, da bom sigurno naredila razstavo, ki bo dlje časa trajala, da bodo imeli vsi ostali še priložnosti pogledati. Vsekakor pa vsako leto obvezno en tak dogodek, kot je bil danes, ker je bil neverjeten. Ja, ful je bila lepa energija in ful veliko ljudi. Hvala. Imaš pa tudi ogromno zanimivih izdelkov. Kje jih lahko najdejo, kje te najdejo, kam lahko pridejo pogledati, kje lahko kupijo? Shameless reklama, demo. Na moji spletni strani Red Leaves Art Studio, v Zavihku trgovina so res v bistvu vsi izdelki. Jaz ustvarjam tako čist po navdihu, ogromno nekih stvari je, zase lahko najdeš, za darilo, za prijateljico, prijatelja, za kogarkoli, za moške, ženske, vse. Tako da so res v bistvu taki unikatni izdelki, to je toliko neke energije noter, vsak izdelek, jaz to vse ročno poslikam, se čudijo, neko reče, tole je ziher tisk. Ne, to je res toliko srcem narejeno, tako da res vabljeni vsi, da si pogledate moje izdelke in seveda najdete nekaj zase. Hvala in čestitke in se vidimo ob drugi priliki. Hvala vam, ker sem bila del tega super dogodka, da ste mi v bistvu, da sem v duhu Kunigunde ustvarjala z vami in ta koncert je wow, pač res, taka pika na i mojega večera. Hvala vam, res iz srca. Hvala.